Fajn, gospodje reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, ko nastaja ta posnetek je ura 5 zjutraj, ja sem pred stanovanjem Silverjevih, zakaj sem tukaj, kot veste, so vse glasnejše govorice, da naj bi počasi ponovno uvedli obvezno služenje vojaškega roka, tudi pri nas v Sloveniji, tema, ki seveda deli mnenja in o kateri ima seveda Herman Silver svoje mnenje, rekel je, da če me zanima, da naj pridem danes zjutraj o 5 k njim, naj povem, da se bo to morda slišalo malo čudno, ampak navodilo od Hermana je dal mi je, kot je on rekel, lozinko, ker ne smem zvoniti, pa bom kar hu-hu, hu-hu. Zdaj pa še drugo, upam, da bo šlo. Servo zdaj prijenote. Ja, dobro jutro. Tiho. Ja. Ker še spi. Zakaj smo tu zdaj? Mi imamo zdaj nabor, kot se reče, ne, pred vojsko pripravljal, glej, hvala Bogu za vojsko. Vse to tudi več ni. To je tako oske hlače nosijo, da bo more pol ob 9, ko prije domov jih dol verezat. To ni, vse vojska je nujno potrebna, kaj se nor. Ja, verjamem, ja. In kaj bomo zdaj? O, Mila, daš kamo? Ne štiho. Herman Pubeca bo kap. Nič ga ne bo kap, ker ga moramo pripraviti. Gospa Silver, zakaj pa imate na ramenih na vsaki po eno črtico? Kaj že je to? Razvodnik je. A čin je dobil? Ja, včeraj. Pa te ti nimaš? Tiho, včeraj sem prisegla. Jaz sem tak major, kam te jaz nosil. Tudi oficiri tak ne nosimo, da zgleda, kot da se hvalimo. Te me lao sovražnik, prv strelin, če bi vel, kot veš kaj majori, vse vemo, kaj si nora ti. A kje pa ste dobili čin vi? V Mostaru sem bil, jaz sem tak prišel ven, major. A mislim, da majori ravno z letalske šole niso hodili poročniki, če se ne motim, ne? Tisto leto, ko so nas dvakrat napadli, smo majori ven hodili. Pa kdo je te vas leta 84 napadal? Ti si ja cisterno vozo, ko sem prišel k tebi na obisk, si po nafti smrdel celi. Tele, vsi pravi piloti smo si sami kerozin tankali. Daj vzami Trobento kremo. A, gospa Trobento, gospa Silver. Glasbeno šolo sem hodila, samo ne znam, ve. Nehaj, malo mu odprl vrata. Pokam z golico, budnico daj. Pa če to automat? Budnico. Jo, ata pa ne danes. Fani, gremo 20 sklec, 5 pa čepov, gremo. Pa daj, ata, zdaj ne. Zdaj gremo. Pa Herman, pusti ga, vidiš, da ima jutranko. Ja, to je to, ker niso broma dobili pa to v hrano noter, tak bi ga že trebalo cepit. Samo na norije misli, gremo sklece, gremo. 6, 7... Joj, ata... Dobro, gremo, cajt je zdvigane zastave, gremo na balkon. Herman, ena stopinja. Tiho, pripravi tam, pripravi posnete, gremo. Ata, pa kaj v kata? Mirno, stoj, ker se zastava zdaj dviguje, kaj si zmešam ti? Mirno, stoj, kam se zibaš? Ja, kam zdaj mirno, zdaj ata, če brisačo dviguje? Ni še prišla zastava. Treba te utediti. Dobre, Silver, kaj si funke, pa vgasni muziko. Sosed se je razpravljal. Kaj je, trepetl, dol pridi. Im jaz dal vgasni muziko. Imam pravico. Pa ne, pet zjutraj. Ti mi sigurno ne boš rekel, kdaj. Ajde, gremo, nismo še končali, vaje. Gremo. Dobro, hvala lepa, kot vidite, pri Silverjevih so vzeli za rezo. Naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.